Z Ivanom Tavčarjem smo zaključili, danes pa bomo spoznali novega avtorja Janka Kersnika. Obravnavali bomo njegovo delo Mačkova očeta. Pa poglejmo. Janko Kersnik je bil ravno tako avtor, ki je pisal v obdobju realizma. Študiral je pravo in po poklicu je bil notar. Zanj je značilno, da je snov za svoje dela zajemal iz življenja kmetov in iz svojega poklica. Njegova znana dela so Kmetske slike, Jara gospoda, Ciklamen. Če pogledamo fotografijo na desni strani, kjer imamo naslovnico njegove knjige, te prosim, da v zvezek dopolniš poved, ki te čaka na levi strani. Verjetno ni bilo težko. Pripoved o mačkovih očetih, ki jo je napisal Janko Kersnik, spada v zbirko osmih pripovedi z naslovom Kmetske slike. Če pogledamo prvo besedo, kmetske, kaj meniš? Kaj bo tema pripovedi? Verjetno ni bilo težko uganiti, že prej sem povedala, da je snov zajemal iz življenja kmetov, torej od tam, odkoder je prihajal, in res je, tema kmetskih slik je seveda življenje kmetov. Poslušali bomo najprej kratek odlomek, torej dramatizacijo besedila, kasneje pa boš besedilo prebral še v berilu. Spodaj imaš zapisani dve vprašanji. O čem meniš, da bo govorila pripoved, glede na to, kar bo slišal v posnetku? In ali bo življenje prikazano na romantičen način, svoj odgovor pa tudi utemelji. Poslušaj najprej posnetek. Baka ne morem več, do baka, a tu le ležim, še doma ne smem, ne morem umreti. Umrl pa bom, kmalu. Jaz si tudi ne morem, le pil bi malo vina, dobrega, pa nimam denarja. Ja, poslala vam bom vina. Ej, gospod, hvala. Saj tudi ne vem, če ga bom mogel piti, pa tudi ne prosim za njega. Saj vas nisem nikoli drugega prosil, kakor malo tobaka. Ej, prosil pa nisem, prosil, če sem tudi stradal. Česa pa želite, oče? Precej vam povem, slab sem, pa težko govorim. Pa vedite, gospod, pri sinu imam še zaostali živež in poboljšek za pol leta. 20 goldinarjev imam tam, pa tabuliran sem za ta živež. Dajte mi teh 20 goldinarjev in tenete jih pri sinu, pri Juriju. Saj ne bom mogel plačati. Delajte ga in tožite in iz posestva ga spravite, tega prokletega sina. Verjetno ni težko ugotoviti, o čem bo govorila pripoved. Očitno o nekem družinski težavi oziroma o dedovanju, o odnosu med očetom in sinom. Ali bo življenje prikazano na romantičen način? Iz odlomka vidimo seveda, da ne. Starši običajno otroke zagovarjajo, stojijo za njimi, tukaj pa ne. Oče se na sina zelo jezi, očitno imata neko težavo, sin ima nek njegov denar. In videli bomo v besedilu, kaj se je s tem zgodilo. Odpri torej berilo na strani 78, preberi besedilo in seveda ustavi posnetek. Če si besedilo prebral, napiši v zvezek naslov Mačkova očeta. Čaka te 6 trditev, prepiši jih in označi, ali držijo ali ne držijo. Vstavi posnetek in reši nalogo. Če si naredil, poglejmo rešitve. Besedilo spada v pripovedništvo drži in o dogajanju pripoveduje ena od književnih oseb tudi drži. Da iz odlomka izvemo, v katerem kraju se zgodba dogaja, ne drži. Da je predstavljeno zgodovinsko dogajanje, tudi ne drži. Besedilo namreč govori o odnosih v družini. Pripovedovalec se v odlomku pogovarja s starim mačkom in njegovim sinom, ne drži. In v odlomku lahko najdemo ali vidimo vedrino in optimizem, tudi ne drži.
Prebrali smo namreč še eno besedilo, ob katerem ne bi mogli reči, da se ravno zabavamo. Gre za besedilo, ki bi v resnici prebralcu rado doseglo, da o njem razmislimo, da se vprašamo o pomenu družine. Realisti, smo povedali, niso romantično predstavljali stvari, ampak so stvari predstavili takšne, kot so. In ravno to je naredil tudi Jango Kersnik v besedilu Mačkova očeta. Mačkova očeta je malo težje, morda razumljivo besedilo, zato ker se ves čas ponavlja maček starejši, maček mlajši in je potrebno biti pazljiv, s kom oziroma kdo sploh govori, o kom zgodba govori. To bomo sicer bolj podrobno spoznali prihodnič. Danes pa vas čaka najprej še razlaga besed. Torej, v besedilu se pojavi kar nekaj arhaizmov, torej starinskih izrazov, ki jih danes ne uporabljamo več. Imaš jih zapisane na levi strani, na desni pa je zmešana razlaga. Prosim, poišči za vsako besedo pravilno razlago, pri tem si pomagaj z berilom, kjer imaš ob strani zapisane razlage. Prepiši prosim v zvezek. Pa poglejmo rešitve. Sto prav pomeni šele, smotka cigara, sok močnik, majorat pravica najbližjega moškega sorodnika do dednega posestva, novine, kar se pridela v tekočem letu, emancipacija, osamosvojitev in ako ravno je, čeprav. Čisto za konec današnje ure te čakajo še štiri vprašanja, prepiši jih in v zvezek napiši odgovor. Če si naredil, poglejmo rešitve. Torej, stari maček je bil še vedno gospodar, zato ni bil za starega ali za nekoga, ki je odveč pri hiši. Če mu je ogovoril pripovedovalca, želel je malo tobaka. In pri tretjem vprašanju smo ugotovili, da je bilo to pripovedovalcu všeč, na nek način je bil ponosen, saj je maček opazil, da je odrasel. Pri mačkovih so bili revni, je trditev, ki je zapisana, ti pa si moral v besedilu poiskati dokaze, ki to dokazujejo. Hiša je poimenovana Bajte, naprimer potem piše mimo njegove lesene, neznatne hiše, bil je opravljen v star, raztrgan in umazan kožuh, zdaj imamo vsaj sok, torej močnik, če tudi ne slan in brez zabele, potem pa še tega ne bo. Za danes bomo končali. Prihodnič pa bomo nadaljevali s podrobno obravnavo besedila Mačkova očeta. Želim ti lep popoldan.